Tukaj na tem hribu, ta hrib se imenuje Marinčev hrib. In na tem hribu je med vojska stal ta obrambni ali pa opazovalni stolp ob meji, ki je bila tukaj, je bila že Nemčija, pred tam sosednji hrib je bil že Italija. In ta stolp je bil za opazovanje, pač pa sovražnika ali švercarjev ali karkoli. In to je bilo kar velika reč, to je bilo visoko 20 do 30 metrov otprilike, da se ne spominjam to. To je bilo leseno ogrodje, spodaj so bile betonske podstavke, močni, meter krat meter otprilike. In na vrh je pa bila lesena hišica, bi rekel, lesena, dve stene, vmes pa pesek. Pesek pa line je imel. In tam gor so bili stražarji pa opazovali zadevo okoli. To je bilo pa dnev, pa ponoči tudi. Sicer je pa tudi bil bunker tam not, pred 10 metrov tam not, za tem hribčkom, v zemljo vkopan. In tam not so pa te stražarji pač počivali, spali pa karkoli že. No in tu je bila velika reč in je bilo tole še ostalo, tu je še original šramf, ki je bilo tu skupaj s šramfom, ta ogrodje, da je tu ni veter podaril, oziroma da je pač nosil ta zadeva. In ja, tu je stalo cela vojska, pol po vojski smo pa tu podarili, ker smo tu rabili, tu smo imeli njiva, da smo orali, smo pa mogli tu zbrisati preč. Tako da zdaj tole je pa še ostalo, da imamo še kot za spomin. Kje pa meja potekala tu? Meja je pa potekala pa prav takoj tle not zadaj po tele dolin. Se pravi, sosednji hrib je bil že v Italiji ta. Ta, kjer je sneg zdaj gor. Ja. Čeprav ne bi pa bila meja, menda, da je pa ta vrh, da je bila prav ta prava meja. Sam Nemci so pa postavili ta svoje meje v svoje država. Kakšne 100 metrov otprilike, a ne. Ja, potem je pa tu. No, prišla je meja tam iz Golega vrha dol, kot smo že gledali, pa tam dol čez, pa po dolin, ob cesti dol, potem pa gor direktno, pa po tej dolin tle not, pa tamle čez, tamle noter pri cesti še en jabolk iz tistih časov, ko so ga Nemci, tu se pa spomnim, no vem, otrok sem bil, pa sem že zraven bil, ko so ga odžagali, sicer so koleno nabivali, njega so pa odžagali, ker je bil prav tako debel takrat kot zakol. In se sam tako visoko odžagali in ga so pustili. Pa se pa obrasil nazaj in še zdaj ta jabolk, Humboldt po imenu, še živi. Potem je pa tekla meja tam dole, ne, niti 100 metrov ne, do gozda, potem pa za gozdom sem. Do kule odprilike, do tamle pod Kozovcem dol, se pa nagnila pa dol v dolino, v Hmajno, tam se pa posekal gozd.